Čaroben je trenutek, ko se zaveš, da se bodo začeli pisati spomini. Pogled ranljiv, odprt in splaknjen s prvim skokom v vodo. Takrat še ne veš, kam greš, pred tabo pa se korak za korakom odstira novo platno. Lesketajo še nevideni odbleski v vizuri, ki se izgublja v neskončni modrini. Takrat se zgodi življenje. In globoko zajameš zrak. Tudi na kopnem. Tudi tu, kjer sobivata zemlja in voda in se nate zliva nebeška obsijanost. In se prepustiš življenju, da te preko vode spet odrine nazaj v civilizacije. V prvinskosti, sočnosti in strasti, ki se odslikavajo v grižljajih, ko se vso to življenje na kopnem in vodi zgodi celo na krožnikih in se razlije v okusih. Pod tem mehkim grškim soncem res ni težko čutiti, pa spet in spet obstati. Trije otoki, na katerih odplakneš misli, prečistiš dušo. Tu ni šundra, tu ni odvečnih brbotan in izpraznjujočih silnic življenja. Tu postaneš le njegov srečni opazovalec.